Lepo pozdravljeni. V čem je skrivnost izjemnega uspeha finskih šolarjev? Že več let so v samem vrhu pri mednarodnih ocenjevanjih znanj. Še bolj zanimivo za vse pa je, da otroci tam radi hodijo v šolo. Stres je precej manjši, kot na splošno velja tudi pri nas. V čem se torej razlikujejo? Bili smo na 2 šolah, tudi pri družinah pa na fakulteti. Videli smo, kako sproščeno poteka pouk, kako brez težav se otroci v osnovni šoli naučijo vsaj 3 tuje jezike, pa kakšne so pri njih domače naloge in koliko sodelujejo starši. Še posebej pa je zanimiv položaj učiteljev, ki so izjemno cenjeni in pri delu povsem samostojni. Na Finskem sta bila snemalec Borut Jerman in novinarka Darja Tibau-Cirenger. Why did you come to Finland? The whole world talks about Finland education. They learn why they are so good. Ker je v naših državah fama o tem, kako super je ta sistem. And there are many delegations per year in Finland. Za en teden smo tudi mi postali del te nove turistične panoge na Finskem, šolskega turizma. Z celega sveta hodijo, da bi odkrili, zakaj so najboljši. In ne samo to, zakaj njihovi otroci radi hodijo v šolo. Finska je sicer velika država, a nima toliko več prebivalcev kot Slovenija. Nekaj čez 5,5 milijonov jih je. Gozd prekriva 3/4 finskega ozemlja. Imajo blizu 200.000 jezer. Lani so praznovali 100 let samostojne države. In še pred 5 desetletji so bili ena izmed bolj revnih držav. Šolstvo je povzdignilo Finsko v eno izmed najuspešnejših in najbolj razvitih držav na svetu. Kje je njihova skrivnost? Obiskali bomo eno izmed šol v Helsinkih. Samo tukaj, v glavnem mestu, imajo več kot 100 šol in 42.000 osnovnošolcev. Na tej šoli jih je 1000. V starem delu jim zmanjkuje prostora, zato je mesto najelo te pisarniške prostore in v 3. nadstropju uredilo nekaj učilnic. Na zunaj torej nič kaj posebnega. Na vhodu v pokritem hodniku pa 2 ročna nogometa. Sprejme nas ravnateljica, vajena tovrstnih obiskov. Vsak teden gosti 1 do 2 obiska iz tujine. Sproščeno, najprej sezuješ čevlje. Na tleh so talne obloge, da se počutijo bolj domače. Otroci so večinoma bosi. Prvi prostor je velik, popolnoma odprt. Ko ga pregradijo, pa če tudi samo z zaveso, dobijo več učilnic. Vse, kar je tukaj, so arhitekti oblikovali skupaj z učitelji in učenci. One wish was that we would have different kind of chairs here, different kind of tables, so you can do group works, you can do individual works. Povsod po šoli so blazine za branje ali za delo v majhnih skupinah, počivalniki, celo viseče mreže. Naprej, do najbolj zanimivega prostora na šoli, učilnica kot kinodvorana. This is very unique and built just for us. And this idea came from our pupils. They wanted to have a place where they can dig in
And that's why we have these holes here. So if they want to do work by themselves, they can go inside and study there. There is a possibility for whole class to sit there and do some performance or watch something from TV. A lot of possibilities. Are they often here? Yes, daily. Yeah. You can have a light here and you can work with groups in here. It's quite silent because of this material. To so posebne omarice z vgrajenimi polnilci za vse tiste, ki imajo prenosne računalnike. In morajo jih imeti. Vsi učenci med 6. in 9. razredom. Izposodijo si jih v šoli. Učilnica 3. razreda. Mize so razporejene po celotni sobi, naključno. Izogibajo se klasični postavitvi miz v vrste. Na Finskem vstopijo v šolo s 7 leti. To so torej 9-letniki in že 3. leto se učijo angleščine. A school. A bridge. So their English is already pretty good. They understand most of what I say. Yeah. In 3rd grade. Yes. That's pretty good. Yes. It is. Finci so odlični poligloti. Vsi ti otroci bodo do konca osnovne šole govorili vsaj 3 tuje jezike. Obvezna je švedščina v 6. razredu, ker je to njihov drugi uradni jezik. Še iz časov, ko so bili pod švedsko vladavino. Go. They can't be sitting still the whole lesson. They get bored and it's not healthy. Moving enhances the learning. So if you walk and you talk at the same time, you learn faster and you learn better than by just sitting on your place and then saying the sentence once. And when I give you the sign, 3, 2, 1, go, you stand up and you start reading the word that you have. 3, 2, 1, go. What you also saw today was changing the task all the time. So not working too long on one task, like not longer than maybe 5 or 6 minutes in one thing, but then you move on to something different. V nasprotju s splošnim prepričanjem po svetu, da je Finska ukinila domače naloge, ni ravno tako. Imajo jih, a veliko manj. Do you have lots of homework? No, we have one. One. Yeah? Can you tell me what it is? You take the selfies. Selfie of their favorite place in this island. I tell them that if you spend more than 10 minutes with one English homework, then tell me. And if you spend more than 20 minutes, you can stop and tell me. So it's not the idea of homework that they should go home and work and be stressed. It's very important that we are doing most of the work at school. Parents are not teachers. We are teachers and we have to do the teaching. Tudi teste imajo. Številčne ocene se začnejo šele v 5. razredu, sledijo si od 4 do 10. 4 je negativna ocena. From my point of view, I don't like tests, so I don't keep them that often. But they have different kind of tasks that shows me that they have learned the thing. For example, they can make a little work, writing work, a poster, or they can make the film, or they can just talk to me. Učitelji tukaj si prizadevajo, da otroci zaradi šole ne bi bili pod stresom. I think it should be a joyful and happy thing to come to school and learn new things. The children, they spend a lot of hours a day at school, so it can be horrible. That would be really sad. So they have to feel safe and they have to have some fun as well. But not all the time. Sometimes you also have to just work. Kako učitelji delajo? Kakšne metode poučevanja uporabljajo? Tega ne nadzira nihče. No. Not even principal. No. Parents trust us pretty much. Every day I ask how they are and what's the feeling, and then I might ask, do you want to do this or this? So we talk with the kids, and it's important to take them part in our school life. We are cooperating with parents a lot, and we are discussing how would the school be better. In tudi zato na eno ključnih vprašanj, ali radi hodijo v šolo, odgovorijo:
Yeah. Yes. Yes. To je družina Simel. K njim se zapeljemo 1,5 ure od Helsingov proti zahodu. Ura je 6 popoldne in želimo preveriti, kakšno je večerno pripravljanje na šolo naslednji dan. Tukaj sta 11-letni Kasper in 7-letna Kamila. Pri knjigah in domačih nalogah. Tako kot to izgleda tudi po naših domovih. Kaj je bilo danes za domačo nalogo? Barbara je Slovenka, iz Rogoze pri Mariboru. Tukaj je že 16 let. Oba otroka govorita slovensko. Koliko si imel danes recimo domače naloge? Kar veliko. Of course, we try to be involved, but it's not that. Mostly he doesn't really need help. 4 minus 3 je 1 in 5 minus 2 je 3. Bravo. Finske družine tega ponavadi ne počnejo. Ne. Jaz se na primer z njim učim, če se mora na primer za test pripravljati, mu jaz pomagam. Jaz vem, da njegovi kolegi, starši ne pomagajo nič. Njen mož je Finec, spoznala sta se v Sloveniji na izmenjavi študentov. Barbara je tukaj delala tudi magisterij. Razlike so, pravi. Mi smo samo sedeli v razredu pa poslušali učitelje, tukaj pa so zelo aktivni, sodelujejo v razredu, imajo veliko projektnega dela. Šola je na Finskem popolnoma brezplačna. Da imajo vsi enake možnosti za izobrazbo. Jaz sem letos kupila samo torbo in peresnico. V šoli dobijo tudi eno kosilo, ki je tudi zastonj. Od 3. razreda naprej dobijo tudi iPade, ki pa so v posodo. In določeni predmeti so popolnoma digitalizirani, kar pomeni, da ni učbenikov. Tukaj učijo otroke, da imajo sami odgovornost, da delajo. Sestanke imamo enkrat ali pa 2-krat na leto in takrat je učenec tudi zraven na sestanku. Zakaj pa tako? Zaradi tega, ker je pogovor ne samo med staršem in učiteljem, ampak je pogovor zaradi tega, ker je pogovor o učencu, lahko učenec tudi sliši, kaj se o njem pogovarjamo, pa lahko tudi sodeluje. Nowadays there's more communications. Parents are kind of more brought and involved in the schools. Ne vem povedati zakaj, ampak moja otroka izredno rada hodita v šolo. Vedno, ko vprašam, kako je bilo v šoli, čudovito je bilo, v redu je bilo, super je bilo. Rad hodiš v šolo? Ja. Zakaj pa? Ker se imam tam fajn. V finskih šolah so učitelji najpomembnejši. Oni so tisti, ki učenje osmislijo, ki motivirajo. In tukaj poučujejo tudi Slovenci. Damjan je učitelj telovadbe z Dolenjske. Na Finskem je že 7 let, v majhnem kraju, 60 km od glavnega mesta. Sem ga je pripeljala ljubezen. Tudi njegova žena Kati je učiteljica. Ravnateljica, ki me je zaposlila, je gledala širšo sliko, je gledala na moje prejšnje izkušnje, na to, kaj lahko doprinesem k šoli in se ni ozirala toliko na jezik. V Sloveniji je predtem 10 let poučeval plavanje, končal je fakulteto za šport. Tukaj so mu v celoti priznali poklic, ki ga je popolnoma zasvojil. Tudi zaradi odnosov, ki jih imajo. Konkretno, predlagal je, da bi naredili plezalno steno. Kar je ravnateljica vprašala je, ok, kam, koliko me bo stalo. In se je zgodilo, pol leta je bila plezalna stena narejena. Gremo v šolo. No in to je ta stena, o kateri ste vi govorili. Ja, to je ta stena. Ideja te plezalne stene je, da ko igramo, pa če je določena skupina, ki mora čakati, da pridejo v igro, lahko plezajo. Ko idejo odobri ravnateljica, je učitelj sam vodja projekta, ker ga najbolj pozna. Raziščem trg, kje se dobi poceni oziroma kje se dobi kvalitetno. Učitelji sodelujejo pri pisanju lokalnega kurikuluma. Osnova je nacionalni učni načrt, ki ga potem prilagodijo na občino. Še ena Slovenka, ki živi v Helsinkih in šolski sistem dobro pozna. Kristina Bogataj je iz Kranja in je tukaj že 3. leto.
Je magistra glasbene pedagogike. Tukaj študira zborovsko dirigiranje. Sistema sta izredno primerljiva. Tudi mi, kar se Slovenije tiče, imamo na papirju najboljši sistem na svetu, tako rekoč. Sam teh papirjev je preveč. V Sloveniji je dobila vrhunsko izobrazbo, znanje, ki se kosa v svetovnem merilu. Največja razlika je v pristopu. Ne toliko v vsebini kot v pristopu. V slovenskem okolju, kdaj profesori še vedno vzpostavljajo avtoriteto z vidika pozicije, ne z vidika znanja, ki ga imajo študentom za ponuditi. In tukaj na Finskem recimo se to res ne dogaja, da bi bili profesori tam sami sebi namen, ampak so tukaj res za nas. Kot akademsko izobražena glasbenica poučuje v vrtcu. Preko zasebne glasbene šole ima tam svoje skupine. Na Finskem je prav predšolska vzgoja izredno pomembna, saj je temelj za delo v osnovni šoli. Sama osebno zagovarjam, da za delo z najmlajšimi moraš videti največ. Se mi ne zdi logično, zakaj pri nas nimamo sprejemnih izpitov za vzgojiteljsko šolo. Srednjo. Njeno znanje mora biti res široko, predvsem pa poglobljeno. Igram jim tudi na različne flavtice, tukaj imam alt flauto, to smo se naučili na akademiji v Ljubljani, to imajo najrajši. Našemu šolskemu sistemu najbolj očita količino znanja, ki ga morajo slovenski otroci velikokrat tudi na pamet predelati. Sekirajo jih učitelji, ker bi radi učitelji samo dobro delali. Snov jim ne gre v glavo, ker so zmatrani otroci. Pa starši so živčni zato, ker otrokom ne gre. Živčni in na otroke in na učitelje en sam nemir. In jaz mislim, da če bi nekdo iskreno pogledal v to, kaj se je smiselno pri določeni starosti učiti, bi bili učni načrti veliko drugačni. And they learn how to be happy. They learn how to be happy, yes. Yes. Is it important that for you? Well, I think if you don't have happy children, they're not going to learn anything. Bili smo v eni izmed šol v Helsinkih. Videli smo, koliko možnosti ponujajo drugačni šolski prostori in zakaj so učenci motivirani. Ker jim učitelji snov predstavijo drugače. Iščejo njihovo motivacijo, ker želijo, da se v šoli počutijo dobro. Tokrat gremo na drugo šolo v Helsinkih z 800 učenci. Šolski sistem na Finskem je nekaj, na kar so Finci izredno ponosni. Tukaj ne boste slišali, da je katera šola slabša od druge. Tako je tudi ta šola v Helsinkih enako dobra kot vse ostale. Ideja je, da imajo učenci na Finskem enake možnosti za izobraževanje. We are trying to support all students in the same way. Zato tudi ne tekmujejo med sabo, ne marajo primerjav. There's no competition even at all in between Finnish schools. We are trying to tell our students that only competition they should have is with themselves and trying to achieve and get their own results better. Z učiteljico angleškega jezika gremo po šoli. The pupils who are working in this area are all from 1 to 9. So we don't have one area just for the smaller kids, but we mix them. There are some studies made that when you mix the age groups, there is less bullying. S hodnika pogledamo v eno od učilnic. V tem trenutku jim predava ena izmed nevladnih organizacij. And they talk about health and friendship and being happy. They are how old? These are now, I think they are 4th graders. And they learn how to be happy. They learn how to be happy, yes. Yes? Yes. Is it important that for you? Well, I think if you don't have happy children, they're not going to learn anything. I think one of the key things that we try to support is that they feel okay, they feel secure, they feel happy, and then that's when we can actually teach. Na tej šoli so še posebej pozorni glede snemanja otrok. Zato nas prosijo, da jih ne snemamo v obraz.
This classroom is for the handicrafts, and all the pupils from the 3rd grade onwards come here and they practice the real skills. They use the sewing machine. For example, now the 5th graders are doing a backpack. We have now 5th graders who have been coming here already for, this is the 3rd year, so they already have some skills. This year they are learning more to use the machines. It looks a bit maybe dangerous, but the teacher controls the whole thing. Everybody on the 7th grade will have cooking classes, and then on the 8th and 9th grade they can choose that if they want to have it. And then the 5th and 6th graders can also, they have these voluntary subjects where they can learn. Nikjer več ne najdemo učilnice, kjer so mize v vrsti, obrnjene proti tabli. What's the secret of good teaching? I think the good teacher knows that he or she doesn't know everything in the world. My pupils know very well that I make mistakes. I don't know everything, but if I don't know something that they ask, then we look up the information together. Some of the time, I'm not actually teaching the school subject, but I'm teaching about life. And I think, for example, social skills and learning to be with others and respect are maybe sometimes even more important than just doing English verbs in the past tense. Tudi zato kličejo učenci učitelje po imenu. I think it's better because it makes us on the same level. You know, I'm not this big authority that has to be called Mrs. or Mr., but I'm Laura, I'm the teacher, that's it. Testi za njih nimajo takšnega pomena kot pri nas. It's not just about how they are doing, but how am I doing? How well did I teach this thing? Because if everybody gets a good mark, maybe I did something good. They are good students, but maybe I did something good. But if everybody gets a bad mark, I have to go and look into myself and think, oh, okay, maybe I didn't teach this so well. Da bi razumeli finski šolski sistem, moramo razumeti Fince. Gremo do slovenske častne konzulke Andreje Valtanen, ki jih je v 26 letih, kolikor je tukaj, dodobra spoznala. Gorenka, poročena s Fincem, živi v Lahtiju, 100 km nad Helsinki. Najprej nas z možem in sinom, gimnazijcem, starejši študira v tujini, pričaka s tipičnimi finskimi jedmi. Tradicionalna finska jed, piraka. Mesret je riž, okrog je pa testo iz ržene moke. Po vrhu skuta s kuhanimi jajci. Tako začneš spoznavati Fince, pregovorno zaprte kot narod. So Finci zaprti v socialnem smislu. Takoj pa, ko govoriš o delitvi znanja, so Finci zelo odprti ljudje. Kar pomeni, da tisti, ki znanje imajo, ga ne držijo takole zase, ampak ga delijo široko naokrog. Finski šolski sistem je ogledalo finske družbe. Tudi nanjo se obračajo slovenske skupine učiteljev, da jim pomaga s kontakti, da jim organizira obiske po šolah. 2 leti nazaj smo gostili celo skupino učiteljev iz Ljubljane. Primorske, cel avtobus učiteljev prišlo, tako da se vsake toliko časa pridejo in kontaktirajo. Vendar je finska dežela, obljubljena dežela za šolanje tudi odraslih. Takih, ki se šolajo, došolajo, prešolajo pri 40-50 letih, je zelo veliko. Je pa ta enakost v osnovni šoli, kjer skrbijo, da pridejo vsi znanjem na nek povprečen nivo, hkrati tudi slabost finskega šolskega sistema. Pozabili so na vse tiste, ki jih zanima nekaj več. Zadnji PISA raziskava, ki je bila, so Estonci mislim, da je bila v matematiki, prehiteli Fince. In ko so šli finski novinarji tja, so ugotovili, da so imeli enak sistem kot v Sloveniji, torej da s temi dodatnimi tekmovanji nekako vzpodbujajo te učence, ki jih te predmeti zanimajo. Kot pravi Andrej in sin, je šele na gimnaziji zadihal. Zanimalo ga je še toliko več stvari, pa tega v osnovni šoli ni mogel nadgraditi. Mu je pa bilo všeč, da so delali veliko projektnih nalog, da so jih učili razmišljati. Moji starši niso prej od 3. razreda nikoli vprašali za moje naloge. V tem trenutku se pripravlja na maturo. Sam si je izbral kar 7 predmetov.
Več kot bo imel točk, na zahtevnejšo fakulteto se bo lahko vpisal. Kar dost moram vsak dan učiti se. Zdaj, ki imam maturo, to res učim se 5 ur na dan. We think that every child is have a gift. Finski otroci imajo radi šolo. No, morda tudi zato, ker so v šoli manj kot v katerikoli drugi državi, pove svetovalec ministra na finskem šolskem ministrstvu. In Finland we have shortest school days in OECD, among OECD countries. So we think that it is not actually the case how long you are staying at school during the school days, but some other inside the schools, that what are you doing, what kind of pedagogies you are doing, so that matters. Finska je bila pred 5–6 desetletji revnejša država. Bili so visoko uvrščeni po depresiji, samomorih, celo samomorih med mladimi. S številnimi šolskimi reformami so začeli prenavljati šolski sistem. Zadnji prenovi sta bili leta 2004 in 2016. In po letu 1991 je začelo število samomorov drastično padati. Zdaj na mnogih raziskavah veljajo za eno izmed najbolj srečnih držav na svetu. Njihov cilj je, da v prihodnje fakultetno izobrazijo 50% vsake generacije. Zdaj so pri 42%. Zanimivo, o novem kurikulumu so se odločili, da bodo s spodbujanjem ročnih del razvijali inovacije. We are lucky in Finland that our curriculum contents there are a lot of arts, music, fine arts, physical education, crafts, handicrafts, and so on. So I think that these skills are maybe in the future very important because of the innovation skills. How to develop. You can be a good mathematician or so, but in the future you have to be a very innovative. Se pa po novem kurikulumu otroci ne bodo več učili pisanih črk, s čimer se večina ne strinja. I'm not teaching it. Yeah, it's a pity. I think it's a very good exercise, but at the moment we are learning how to use 10 fingers when you write with the computer. In kako pišejo kurikulum oziroma učni načrt za šole? Preprosto. Vprašajo učitelje. So we ask about the teachers that what should we do, and we listen very carefully here at the ministry, and then we make a suggestion. Vse to je tisto, kar privablja delegacije iz tujine, ki želijo obiskati Finsko. Vsako leto jih samo na ministrstvo pokliče med 80 in 100. Finland is an open society, so we want to tell everybody that how we are doing this. Številnimi delegacijami iz vsega sveta se ukvarja tudi mesto Helsinki. Šli smo na njihov oddelek za izobraževanje. Denar dobijo od ministrstva, nekaj davkov pobere tudi mesto samo. Skupaj skrbijo za 190.000 otrok in odraslih, ki se izobražujejo. Občine tudi plačujejo učitelje. Plače učitelja znašajo od 2500 evrov bruto za začetnike do 3500 evrov. Povprečna plača na Finskem je 3500 evrov bruto. Zastonj je osnovna šola, predšolska vzgoja pri 6, enako velja za 4-urni program 5-letnikov. In ko vse to nekako združiš, začneš sestavljati recept. I think there are some basic things that has made us successful, and I would say first that the quality of our teachers, so that when you say that you are a teacher, so I know that in some countries you are looking, okay, you couldn't get anything better, but in Finland you say, oh, you are a teacher. So it's really valued, it always has been valued. Svetovalka za izobraževalni sistem učiteljev na šolskem ministrstvu. Young people want to have teacher qualification, but for example, in our class teacher education, they have yearly about 7,000 applicants and only 11% about them admits to this education. Najboljše od najboljših. Since 94, we haven't any inspections because we trust
in our teachers. If we educate them 5-6 years at the university and give them good education, why should we control them? We trust them. We trust our principal, the parents trust. We understand that they are the best to do the final decisions. And when you are trusting someone, it gives you or those or the people the freedom to do things different. If you are inspecting, you are always kind of working in the atmosphere of fear. Zaupajo jim, ne da bi bilo za to potrebno učiteljem pisati dolga poročila, priprave in podobno. It's better to teach and work with children than to write reports. Kustannusten korvaamiseksi edustajan tulee toimittaa kanslialle vuokrasopimuksen. We need to help children to build a story of the future for themselves. That they have a prospect for the future, what they are going to do. Zapeljemo se v Tampere. 2 uri vožnje od Helsingov je veliko univerzitetno središče. Vpis na pedagoške fakultete na Finskem je zelo omejen. Samo na tej fakulteti v Tamperah so nazadnje dobili 1600 prošenj. Sprejeli so komaj 80 študentov. First we have a written exam, and it is based on articles that we publish 1 month before the exam. So they all have about 10 articles that they need to read. And the next level entrance is interview based, and try to find out if the applicants are able to have good relations, social skills, to be able to communicate with the students. And also we ask about their motivation, their reasons why they apply to become a teacher. And I needed to give an example lesson. I was teaching kids in front of this committee, and they gave me points, and if I reached a certain points, I got into the university. I always say that I would not get in anymore because I think it has become so much more difficult, so I'm lucky. In Finland we orient on constructing teachers' identity. So they need to have an idea why they are teachers and what is their mission as teachers. Študij traja 5 let. Vsi morajo imeti vsaj magisterij. Na fakulteti je tudi poseben 2-letni magistrski program za učitelje iz vsega sveta. Ne sprejmejo vsakogar. Prepričati jih morajo z motivacijskim pismom. Uspelo je tudi Slovenki. Leni je učiteljica slovenskega jezika na osnovni šoli Ivana Groharja v Škofji Loki. Moji sošolci so iz Avstralije, Južne Koreje, Vietnama, Indonezije, Španije, Amerike in v bistvu vsi smo se tukaj nabrali zaradi tega, ker je v naših državah fama o tem, kako super je ta sistem. Tukaj bo 2 leti na študijskem dopustu. Pozicija učitelja je tukaj drugačna, kot je pri nas. Ta poklic je tukaj cenjen, se mu zaupa, mislim, učiteljem zaupajo in je pač tudi spoštovan poklic, pa hkrati ima učitelj tudi veliko avtonomije. V bistvu vse, česar v Sloveniji primanjkuje. Meni se zdi super in drugače kot v Sloveniji to, da pač so sprejemni izpiti na pedagoški fakulteti. Pogosto se s Finsko v šolstvo primerja tudi Amerika. I wanted to understand what is it that has gotten them this far. But you know what country does consistently rate among the best in the world in education? Finland. Zato je na Finsko na enak študij kot Lena prišel tudi Američan, učitelj športne vzgoje. America has focused more, I think the last 30 years, there's like a big kind of self-esteem kick where it was thought if you just praised a student and told them they were good and amazing, they would just perform well. But that actually is not what's happened. Medtem ko ima Lena, ker prihaja iz države članice Evropske unije, šolanje popolnoma brezplačno, je moral Dajon plačati $10,000 šolnine. The biggest thing that struck me is just in the Finland system, they don't have all these standards that they have to meet. And in the US, it's all standard-based. Like, kids have to perform at this level, do this good to get funding, and so on. So all the top schools are meeting those standards and doing well, but everyone else that's not meeting them, they don't get funding, the teachers aren't as good.
Medtem ko je Finska na visokih mestih v mednarodnih testih PISA, se Združene države Amerike uvrščajo vsaj 20 mest slabše. Po drugi strani pa je Finski velika konkurentka Južna Koreja. Na zadnjem testu PISA so Fince v matematičnem znanju celo prehiteli. Pa kljub temu proučuje finski šolski sistem tudi južnokorejska učiteljica Yuna Lee. Korean has a really high score, but our student interest is really low. Their scores are high, but their interest is really low. So they really want what makes Finnish education is really good. Even in their scores and in their interest, everything is really high. So my province of education decide to send some teachers to see the classroom and then learn why they are so good. This is a library, and I can see many students studying alone. But in Korea, it's totally opposite. We just study during for the exam. Do you think your school are stressful? Yes. Yeah, very competitive. If you want to be happy, you have to go to good university. To be happy, you have to study hard. Yeah, that kind of things always... But they are actually not happy. No, I don't think so, no. Še enkrat poslušajmo izjavo ene izmed finskih učiteljic. And they learn how to be happy. They learn how to be happy, yes. Yes? Is important that for you? Well, I think if you don't have happy children, they're not going to learn anything. Meni se zdi pomembno to življenjsko učenje in se mi zdi, da na tak način učenci s pripravo ekskurzij, z lastno organizacijo pridobijo bistveno več, kot če bi jim to pripravili mi učitelji. Tudi v Sloveniji smo iskali šole, ki so morda podobne finskim. Bili smo tudi v Škofji Loki na osnovni šoli, kjer sicer uči učiteljica, zdaj na magistrskem študiju na Finskem. Zakaj se je ravnatelj odločil, da ji odobri to dodatno šolanje? Nekoliko drugačna pa je tudi šola, kjer se je ravnateljica pred leti odločila za uvedbo tako imenovane teorije izbire. Ker je to v praksi precej podobno temu, kar počnejo v finskih šolah, smo jih obiskali, da bi videli, kako se počutijo učenci. It's very important that we are doing most of the work at school. I think it should be a joyful and happy thing to come to school and learn new things. Some of the time, I'm not actually teaching the school subject, but I'm teaching about life. Ne vem povedati zakaj, ampak moja otroka izredno rada hodita v šolo. To je osnovna šola Ivana Groharja v Škofji Loki. Šola, na kateri poučuje slovenski jezik Lena. Tista Lena, ki smo jo našli na Finskem, ki je na dvoletnem magistrskem študiju učiteljev iz vsega sveta. In to je ravnatelj, ki se je strinjal, da Lena za 2 leti pusti službo in gre na Finsko. Za ta čas je moral zaposliti novo učiteljico. Lena je učiteljica izzivov. In ko je prišla k meni, da bi rada šla študirati na Finsko, ni bila težka odločitev. In Lena bo lahko uvedla novosti, ker jim to omogoča zakonodaja. A se marsikateri učitelj tega sploh ne zaveda. Učitelj je avtonomen v razredu. Že sedaj je uporabljala različne metode dela. Ne vem, če vzamemo primer NTC metoda po dr. Rajoviču, da učence učimo razmišljati, ne pa da jim dajemo samo faktografijo. Motivirala je z novimi metodami poučevanja, ne da bi otroci sploh imeli občutek, da se učijo. A tudi ravnatelj, ki sam vodi krožek mini rokometa, spodbuja nove oblike poučevanja. Karkoli, kar učence motivira. To je pa, lahko bi temu rekli, ena taka pripomoček za učence, za učiti odštevati, deliti, seštevati, skočiš na 5, potem pa hočeš odšteti 3 minus 3 je 2. Stopnice so polne računskih operacij.
in učenci nevede, ko hodijo po stopnicah, spoznavajo večkratnike, v nadaljevanju so predstavljena poštevanka. Še vedno imajo v prvih razredih delo po kotičkih, tako kot je bila 9-letka tudi zamišljena. Marsikje so v prvih razredih igračke pospravili in resno zagrizli v delo. Vi pa fižolčko vlagate? Odlično! Uvedli so projekt Gozdoljub, kjer imajo učenci 1. in 2. razreda, naslednje leto še 3., vsak teden en dan pouka v gozdu. Učijo se zunaj matematike, slovenščine. Podobno pričakuje tudi od Lene, ko se bo vrnila. Na šoli imamo veliko učiteljev, ki že delajo na drugačen način in sam si želim seveda, da je tega še čim več. Šola v Preserjah pri Radomljah. Pred 10 leti so postali Glaserjeva šola. William Glaser je bil ameriški psihiater, ki je učil tako imenovano teorijo izbire. Ker smo ugotovili, da da imamo hude primanjkljaje pri komunikaciji s starši in učenci. Torej, da na nek način konflikte z njimi poglabljamo, ne pa jih rešujemo. Večina učiteljev tukaj ima opravljeno 2-letno izobraževanje. Počasi so začeli spreminjati metode dela. Uspelo jim je v javni šoli z enakimi šolskimi zakoni, šolskim načrtom, kot ga imajo vse šole po Sloveniji. Predvsem niso usmerjeni v to, česar nekdo ne ve, pač pa, kje je dober, kako se bo izboljšal, gradijo na dobrih odnosih, da motivirajo učence in pridejo do znanja. Konkretno sem izvajala, kako so devetošolci poučevali petošolce pridevnik. Vi bi morali videti njihov žar in pa strah, ko so pripravili delovni list in ko so morali stopiti v čevlje učitelja. In pa na koncu zelo ponosni, ker jim je uspelo naučiti petošolca, kako se stopnjuje pridevnik, kako se po pridevniku vpraša in da ga je petošolec v besedilu tudi prepoznal. In potem seveda medgeneracijsko povezovanje. Pošljemo naše otroke predstaviti, recimo Three Little Pigs, 3 prašički, predstaviti to starejšim. In to je, vidiš tisti žar, kako v bistvu vidijo, zakaj se nekaj učijo. 4. razred, tukaj so sredi projektnega dela. Učijo se od idej drugih skupin in tako dopolnjujejo svoje delo. 8. razred, pri uri matematike. Doživijo jo izkustveno, da si jo lažje predstavljajo. Učenci so bolj aktivni, postavitev miz spodbuja delo vseh. Učenci 9. razreda, sredi pogovora z učiteljico geografije. Sami bodo organizirali ekskurzijo v Štokholm. Učiteljica jih zgolj usmerja, sprašuje, da sami pridejo do odgovorov. V bistvu moramo poiskati, na katere znamenitosti bi šli. Čim bi pa šli v Štokholm? Z nizkocenovnimi leti. Zakaj bi se raje za hostel odločali? Ni nižja cena. Meni se zdi pomembno to življenjsko učenje in se mi zdi, da na tak način učenci s pripravo ekskurzij, z lastno organizacijo in pa dajanjem lastnih interesov pridobijo bistveno več, kot če bi jim to pripravili mi učitelji. Učiteljica slovenščine in geografije sta združili uro o jezikovnih skupinah Evrope. Tam smo vsi na tleh ob takem ogromnem zemljevidu Evrope in učenci postavljajo stožce, vse te zadeve so sami pripravili. In ko smo se pogovarjali, zakaj jim je to v redu, je bil njihov odgovor za mene v bistvu tudi nekako najpomembnejši, da sploh niso imeli občutka, da se učijo. Tudi zaradi tega hodimo radi v šolo, ker vemo pač, da smo tukaj sprejeti. Za vsakega se najde določena področje, na katerem je pač dober. Če greš na govorilno uro, ni treba, da se sam, ne vem, o matematiki, ampak lahko tudi v življenju, če imaš kakšen problem, kakorkoli. Upali so orati ledino, ker premikajo meje pri komunikaciji, pri odnosih. Veliko dela so naredili, več kot je predpisano, plačano. In očitno nekaj delajo prav. Pri nacionalnem preverjanju znanja so dosegli nadpovprečne rezultate. 15% nad slovenskim povprečjem so. Republiški zavod za šolstvo jim je za inovacijo z dobrimi odnosi do znanja podelil 5. najvišjo raven razvoja novosti. Nam je bistvena naloga kot učitelja zgraditi odgovornega posameznika s pozitivno samopodobo. Da otrok ne izgubi vere vase. Skupaj postavimo kriterije,
kaj bi oni radi znali, na kakšen način bi se to radi naučili. Tako da v bistvu oni so sami ustvarjalci tega učnega procesa. In potem, veste, v bistvu ustvarjamo nek flow, neko energijo radovednosti. Oni so tako notranje motivirani. In verjamemo, da če se bojo v tem okolju dobro počutili, da se bodo več naučili. In če pogledate sebe, kje dobro delate, ali pa kdaj dobro delate, takrat, ko se dobro počutite, ko vam kar naprej nekdo ne diha za ovratnik, a takrat, ko trpite, dobro delate, dvomim. Res dvomim. Zdajšnji minister za šolstvo, dr. Jernej Pikalo, je lani v blogu zapisal: če želimo dvig kakovosti izobraževanja, moramo dati več avtonomije učiteljem in učiteljicam, da znotraj izobraževalnih programov dosegajo in presegajo začrtane cilje. S krepitvijo avtonomije se bo tudi okrepil ugled učiteljskega poklica v družbi. V študij za učiteljski poklic moramo privabiti najboljše iz srednjih šol, kajti to je zagotovilo, da se bo znanje kakovostno prenašalo naprej in se nadgrajevalo. Zapis je še iz časov, ko ni bil minister. Zdaj, ko je, lahko to sistemsko uredi. Da bodo nove metode dela, ki so vendarle bolj skladne s sodobnim načinom življenja, stvar popolnoma vsake šole v Sloveniji. Do danes, v skoraj 20 letih, sploh ne vemo, kakšne učinke je prinesla 9-letka. Enako je s programom za nadarjene. Zadnje poročilo že 3 leta čaka na širšo razpravo in morebitne spremembe. Slovenski šolski sistem je vrhunski v svetovnem merilu glede procesiranja poglobljenega znanja. Na mednarodnih PISA testih dosegamo rezultate, ki so blizu finskim. A pri nas je za tem delom ogromno stresa. Na Finskem gradijo na razmišljanju, motiviranju učencev. Spremembe se bodo zgodile, ko bodo otroci radi šli v šolo, po znanje. Kje bomo začeli in kako hitro? In s tem tudi končujemo današnjo oddajo. Ogledate si jo lahko tudi na spletni strani 24ur.com. Nove zgodbe prihodnji torek, nocoj pa vam želim samo še lep večer in lahko noč.